Korenovke in gomolnice veljajo za najbolj hvaležne vrste zelenjave, saj so tako rekoč varne celo pred točo, ker svoj užitni zaklad skrivajo pod zemljo. Poleg tega pa je tudi zbor zelo velik. Najbolj pogoste korenovke na našem vrtu je seveda korenček. Poznamo kar nekaj sort, ki so primerne za Slovenijo oziroma za našo regijo. Med najbolj znanimi je Nantes in Ljubljansko rumeno, da ne pozabimo. Ne? Potem rdeča pesa, pastinak, gomolna zelena, redkvica kot zelo enostavna vrtnina. Primeren čas za setev rdeče pese in redkvice je že v začetku oziroma v sredini aprila, ukolikor nam vremenske razmere in temperature to dopuščajo. Vsekakor pa jih je po zgodni setvi potrebno pokriti. Pri setvi moramo paziti, da so tla dovolj ogreta, pri težjih, zbitih tleh pa je boljša setev na grebene. Svetujemo tudi, da upoštevate setveni koledar, kdaj se sejejo, ker vam oblikuje boljše gomolje oziroma korene v tleh. Semenarna Ljubljana je poskrbela tudi za novosti, med katerimi je tudi sadika korenčka. Vseeno pa je korenje bolj enostavno posejati direktno, ker doživi koren oziroma rastlinica manjši stres in oblikuje boljšo korenino. Za setev peteršilja morajo biti tla dovolj ogreta. Peteršilj rabi 9 stopinj. Pomagamo si lahko tako, da peteršilj posejemo v platočke, prepikiramo in posadimo v sredini maja na prosto. Da si bomo poenostavili delo, lahko uporabimo seme na disku ali traku, ki je hitro in enostavno. Semena na traku so razdeljena že na pravo razdaljo, tako da posevek ni potrebno rečiti in je zelo primeren za visoke grede, za korita in za začetnike. Pri setvi na tak način moramo biti pozorni, da položiš plitko na zemljo in tudi plitko zadelaš. Predvsem je pomembno to, da moramo trak dobro zaliti ob polaganju. In do vznika redno vzdržujemo tla bolj vlažna. Pazimo tudi, da traku ne položimo pregloboko, saj se lahko zgodi, da seme ne bo sklilo. Priporočljivo je vedeti, da korenje sejemo na drugo polino. To pomeni, da sadimo na tisti del vrta, kjer smo jih prejšnje leto pognojili s hlevskim gnojem, ker same korenovke in gomolnice slabo prenašajo direktno gnojenje s hlevskim gnojem, rabijo pa še vseeno veliko organske mase. Korenovke potrebujejo globoko, dobro pripravljeno zemljo, pustijo pa ravno tako dobro prerahljano in strukturno prst za svojo naslednico. Zemljo predpripravimo na enak način kot za vse ostale vrtnine, s tem, da upoštevamo še dejstvo, da so korenovke zelo požrešne za gnojilo, tako da mogoče pognojimo malo bolj, ne? Da bodo uspešno rastle celo sezono. Mlade rastlinice redčimo, saj pregost posevek vodi k slabšemu razvoju korenov in gomoljev ter večji možnosti razvoja glivičnih bolezni. Pri nadaljni oskrbi korenov, ki je priporočljivo še, da se koren, ko se okopava oziroma ko ga oskrbujemo, da se usipa, ker mu s tem omogočimo boljše formiranje korenine. Da bodo pridelki kar se da dobri in veliki, poleg zgornjih priporočil upoštevajmo še dobre sosede.